Lepo pozdravljeni v našem drugem MOOC-u oziroma spletnem tečaju, ki smo ga za vas pripravili na temo upravljanja samega sebe. V tem modulu se bomo ukvarjali s konceptom upravljanja s časom, najprej pa bomo spregovorili nekaj besed o tem, kaj upravljanje s časom sploh je, kako nam lahko koristi v življenju in kako sploh začeti. Z vami bo Maruša Goršak, andragoginja, na Kadisu zaposlena kot karierna in HR svetovalka, ter tudi predavateljica na področju mehkih veščin. Pa začnimo kar na začetku. Vsi imamo na voljo 24 ur, 7 dni v tednu, torej imamo vsi enako izhodišče. Zakaj nekaterim torej vedno zmanjkuje časa, njihov seznam nalog pa se samo podaljšuje? Res je, da se je spremenil način dela. V enem dnevu pa prejmemo toliko informacij, kot so jih ljudje včasih prejeli tekom celotnega življenja. A kot pravi Brian Tracy in mnogi drugi strokovnjaki, problem ni v količini, kajti verjetno ne bomo imeli nikoli dovolj časa, da bi naredili vse, kar naj bi naredili oziroma kar želimo narediti. In ko enkrat to ozavestimo, dobimo neko novo moč. Gre za zavedanje, da lahko izberemo, kaj bomo naredili oziroma kaj moramo narediti. Kar torej lahko naredimo je, da prevzamemo kontrolo nad našim življenjem in časom, da spremenimo način, kako razmišljamo, delamo in na koncu koncev, kako se soočamo s plazom obveznosti, ki nas zasuje vsak dan znova. Lahko poskusimo kontrolirati svoje naloge in obveznosti do te mere, da ne zapravljamo preveč časa za nepomembne stvari, ampak se posvetimo stvarem, ki so za nas pomembne. Ali kot bi rekel Uroš Ferlin, ustvarjalec delavnice Čas je za hekanje časa, ki je za ta modul pripravil tudi video posnetek eni seki svoje delavnice o fokusu. Raje se fokusirajmo na stvari, ki nam prinašajo rezultate in na ljudi, s katerimi imamo dobre odnose. Ker pa ni tako enostavno ugotoviti, kaj je tisto, kar je za nas ali za podjetje res pomembno, kateri projekti, aktivnosti ali stranke nam bodo prinesle rezultate, kaj moramo narediti, da bomo zadovoljni. Zato danes ne govorimo več toliko o organizaciji časa, ampak bolj o upravljanju časa ali še bolje o upravljanju samega sebe. Pa dajmo pogledati, kaj upravljanje s časom sploh je. Upravljanje s časom je veščina. Je tista veščina, ki nam dejansko lahko prihrani čas za pomembne stvari v življenje. Kot pravi Brian Tracy, je 95% uspeha v življenju odvisnega od navad in veščin, ki jih razvijemo. Veščina upravljanja s časom pa je tako ena izmed tistih ključnih veščin, ki jo moramo razviti, če želimo postati in ostati uspešni. To pomeni, da znamo določiti prioritete, pregnati tatove časa, ki nam kradajo čas in potrpljenje in se izogniti odlašanju. In ker je upravljanje s časom veščina, to tudi pomeni, da jo je možno razviti z vajo in ponavljanjem. In tako kot pri vsaki novi stvari, je tudi pri veščini upravljanja s časom tako, da ko bomo neko aktivnost, kot je na primer načrtovanje naslednjega delovnega dne ob koncu delovnika, izvajali vsaj mesec dni, ne bo prišla v kri. In ko enkrat neka aktivnost postane navada, postane samoumevna in lahko opravilo. In tako je tudi z upravljanjem časa. Predno se lotimo neke nove aktivnosti, običajno želimo vedeti, kaj bomo imeli od tega, kakšne so prednosti. Kot ugotavlja nemški strokovnjak Zajvart, nam načrtovanje našega dela dejansko lahko prihrani čas. Kdor pripravlja svoj delovnik 8 minut in se potem dosledno loti dela, lahko dnevno pridobi celo 1 uro časa za upravljanje tistih stvari, ki so zanj ali zanjo pomembne in bistvene. Poleg tega nam načrtovanje omogoča, da imamo nek bolj celosten pregled nad našim delom in zato smo tudi bolj pripravljeni. S tem, ko zapišemo, kaj in kdaj moramo upraviti neko nalogo, se zmanjša tudi možnost, da kaj pozabimo. Hkrati pa vemo, kaj je pomembno in nujno in na te naloge se tudi lažje osredotočimo. Načrtovanje je povezano tudi s postavljanjem in doseganjem ciljev in samodisciplino. Na tem mestu bi rada poudarila še eno stvar. Velika razlika je med tem, da nekaj delamo, ter tem, da začeto tudi dokončamo. Prav ta nezmožnost dokončati delo je ena izmed največjih težav, s katero se danes soočajo podjetja. Vsi delamo, ampak imamo na koncu dneva tudi res kaj za pokazati. Pomembno je vedeti tudi, da smo ljudje biološko in psihološko oblikovani tako, da nam dokončanje oziroma zaključki prinašajo zadovoljstvo. In tako lahko načrtovanje prispeva tudi k našemu splošnemu boljšemu počutju. Ko vemo, kaj moramo narediti in katere naloge so še posebej ključne, se bomo lažje ubranili tudi različnim motenj in prekinitev. Ste recimo vedeli, da zaradi motenj izgubimo več kot 2 delovni uri na dan, da nas povprečno 7-krat na uro, to je 56-krat na dan, zmotijo pri delu,
ob tem pa je 80% teh prekinitev popolnoma nepomembnih, kar nam ukrade do 3 ure dnevno. Da ne govorimo o tem, da traja tudi do 25 minut, da pridemo nazaj in da se z enakim fokusom lotimo naloge, ki smo jo prekinili. Če imamo nek plan in vemo, kaj nas čaka, občutimo tudi manj stresa in panike, ki se pojavlja kot posledica zmede, ko ne vemo, kaj je pomembno in česa se lotiti najprej. Je pa pri tem pomembno, da plan dela naredimo z neko zdravo kmečko pametjo in da nikoli ne planiramo 100% našega delovnika. S tem, ko smo bolj organizirani, smo običajno tudi bolj učinkoviti, to pa posledično pomeni, da smo tudi bolj zadovoljni. In kot sem že omenila na začetku, načrtovanje dela nam dejansko lahko prihrani čas. Kot vidimo, je prednosti upravljanja s časom več kot dovolj, treba je samo še začeti. Vseeno pa si najprej poglejmo, kaj upravljanje s časom je in kaj ni. Definitivno ni to, da smo zmožni žonglirati med številnimi prioritetami, in tudi ni to, da delamo več stvari hkrati, kar poznamo pod izrazom multitasking. Glede na to, kar vemo o naših možganih, vemo, da ni možno učinkovito misliti več kot na eno stvar hkrati. To je v bistvu samo dober recept, da izgubljamo čas, da se spravljamo v stres in da delamo nekvalitetno. Bolje je, da se odločimo, kaj bomo delali in česa ne bomo delali. Ne je ena najmočnejših besed pri upravljanju časa, a res potrebujemo veliko samodiscipline, da se naučimo reči ne nepomembnim stvarem, ki se ne dotikajo nas oziroma našega dela. Tudi ni tako enostavno, da se znamo odločiti, kaj bomo delali. Pomaga pa že kratek premislek o neki nalogi oziroma aktivnosti. Postavimo si vprašanje, kaj to sploh je, ali je ta naloga pomembna, ali bo prinesla dobre rezultate, ali jo moramo enostavno opraviti samo zato, ker je nujna. Če se vrnemo nazaj na to, kaj upravljanje s časom ni. Ni to, da delamo hitreje. Med drugim je to dober način, kako delati napake, za odpravljanje katerih bomo potem porabili več časa, kot bi ga, če bi delo opravili dobro že prvič. Niti ni to, da naredimo več v enakem času. Več česa, s kakšno kakovostjo. Predvsem je pomembno, da vemo, katere stvari je potrebno narediti in kako kvalitetno. Treba si je torej postavljati cilje. Če imamo dobro postavljene cilje, pametne cilje, potem tudi vemo, kaj moramo narediti in katera naloga je ključna. Saj veste, če tarče ne vidimo dobro, kako jo bomo potem lahko zadeli. Upravljanje s časom tudi ni način, da bomo morali delati še več, da bomo imeli več odgovornosti in več stresa za enako plačo. Upravljanje s časom nam daje možnost, da delamo več ali manj in da prevzamemo odgovornost za svoje uspehe, kot tudi za stres, ki si ga povzročamo. Je pa pomemben del učinkovitega upravljanja s časom to, da vnaprej planiramo naše delo, naloge, projekte ali aktivnosti tako, da se odločimo, kaj bomo naredili, kdaj, v kakšnem zaporedju in naredimo nek načrt, kjer opredelimo tudi konkretne korake. Zdaj, ko smo razčistili, kaj upravljanje s časom je in kaj ni, pa dajmo pogledati, kako sploh začeti. Prvi korak je vedno analiza porabe časa. Gre za to, da poskusimo ugotoviti, kako oziroma zakaj porabljamo svoj čas. Pri tem je dobro biti zelo iskren in natančen, saj bomo le tako prišli do ugotovitev, ki nam bodo kasneje v pomoč. Pa si poglejmo, kako se lotiti analize porabe časa. Najprej izberite en teden, ki najbolje predstavlja vašo običajno delovno obremenitev. Torej, ne delati analize časa sedaj med poletjem, ko ste morda manj obremenjeni. V tabelo zapisujmo vse aktivnosti in tudi koliko časa smo za to porabili. Na to vsaki aktivnosti določimo stopnje pomembnosti na lestvici od 1 do 3. Če vam je lažje, lahko uporabite tudi širšo lestvico, recimo od 1 do 5. Označite vse aktivnosti, ki niso bile pomembne oziroma niso prinesle rezultate. Na primeru, ki ga boste videli nekoliko kasneje, boste videli, da sem za to uporabila zvezdico. Na koncu pa preverite še, kolikšen del nalog, ki jih opravite vsak dan, ima najvišjo prioritetno oceno. Pred vami je en primer analize porabe časa in če ste bili pri tem res dosledni in iskreni, ste lahko ugotovili, kaj vam krade čas. Koliko časa dejansko zapravite za privatne stvari? Saj veste, Facebook, Gmail, pogovor z mamo, fantom, sodelavko. Ali veliko skačete od ene aktivnosti k drugi in tukaj izgubljate čas? Ali ste porabili optimalna časa za aktivnosti? Recimo za neko novico za Facebook spletno stran. Je dovolj, da zanjo porabite 15 minut? Ali je tako pomembna, da lahko potrošite zanjo uro ali celo več? Ali veste, koliko vam bo vzela določena naloga?
Hitro se namreč zgodi, da traja dlje, kot smo pričakovali, naprimer pregled vseh e-mailov, ki smo jih prejeli. Računamo, da nam bo to vzelo kakšne pol urice, na koncu pa se zgrozimo, ko ugotovimo, da smo za to porabili 1,5 ure. Lahko boste ugotovili tudi, koliko in ali sploh opravljate klice med opravljanjem pomembnih nalog in koliko je na vašem dnevnem redu takih nalog, ki dejansko vodijo k rezultatom. Če boste ugotovili, da ste za neko nalogo porabili več časa, kot ste pričakovali, da ste morali neko nalogo popravljati, dopolnjevati in ste zato izgubljali čas, vam ta analiza porabe časa lahko pomaga tudi do ugotovitve, da v bistvu niste vedeli, kako naj bi končni izdelek sploh izgledal. Vedno je bolje imeti več informacij kot premalo. Recimo, da morate pripraviti neko poročilo o XY stvari. Pod vprašanja, ki jih lahko postavite sebi ali pa tistemu, ki vam je nalogo delegiral, je za kakšen namen se dela poročilo. Ali ga bo kdo dejansko prebral ali je zgolj formalnost. Kako naj izgleda, kaj naj vsebuje, do kdaj ga je potrebno pripraviti. Ne pozabiti, če ne veste, kako tarča izgleda, kako jo boste sploh zadeli. Če potrebujete še kakšen razlog več, si lahko preberete tudi simpatičen članek na to temo, ki ga boste našli v mapi Priporočeno branje. Da bi lažje ugotovili, katero področje upravljanja s časom vam povzroča največ težav in potrebuje več vaše pozornosti, smo kot prilogo prvemu delu tega modula dodali tudi samoocenjevalni vprašalnik, ki ga lahko izpolnite tudi takoj, s tem da pritisnete pavzo in z ogledom posnetka nadaljujete kasneje. Za konec si na hitro poglejmo še, kakšni so različni pristopi k načrtovanju časa, da boste lažje ugotovili, na kakšen način vi načrtujete svoje delo in upravljate s časom in koliko morate svoje veščine na tem področju še razvijati. Prva stopnja je izdelovanje seznamov nalog oziroma to-do list, ki jih vsi še kako dobro poznamo. Gre za to, da izdelujemo zapiske in sezname nalog in opravkov, ki jih moramo narediti. Spiske pregledujemo in črtamo, kar smo že opravili. Kar nam ne uspe, prenesemo na naslednji dan. Več kot nam uspe, boljši je občutek. Prednost tega pristopa je v tem, da evidentiramo in zapišemo naloge, ki jih moramo opraviti. Slabost pa je, da nalog ne opravljamo po pomembnosti, ampak po slučajnem vrstnem redu. Če nimamo pregleda nad trajanjem posamezne naloge, lahko več nalog, kot jih dejansko opravimo, prenesemo na naslednji dan, to pa ni najbolj učinkovito. Pri drugem pristopu že uporabljamo koledarje in beležke. Tukaj že lahko govorimo o načrtovanju dogodkov, o ciljni usmerjenosti, boljši pripravi in tako tudi večji učinkovitosti. Še vedno pa ne upoštevamo prioritet, torej nalog ne opravljamo glede na to, ali so nujne ali pomembne, ampak delamo bolj tisto, kar hočemo, kot tisto, kar je pomembno ali nujno. Prav tako se nam zaradi tega lahko zgodi, da nimamo nekih pomembnih dosežkov, ki jih lahko pokažemo. Tretja stopnja vključuje načrtovanje, postavljanje prioritet in tudi nadzor. Pri tem pristopu torej že načrtujemo vsak dan posebej in razporejamo aktivnosti po prioritetah, postavljamo in uresničujemo cilje, zato je tudi učinkovitost dela bistveno večja, povečujejo pa se tudi veščine upravljanja s časom in samim seboj. Prednost tega pristopa je tudi prevzemanje odgovornosti za svoje rezultate in pa tudi večji red v življenju. Še vedno pa se nam lahko zgodi, da se fokusiramo bolj na nujne stvari in dnevne krizne situacije, ter tako pozabljamo na pomembne aktivnosti. Pogosto načrtujemo preveč nalog v enem dnevu, naše različne življenjske vloge pa niso nujno uravnotežene. To je tisto, kar je minus tega pristopa. Pri četrti stopnji upravljanja s časom v bistvu govorimo o upravljanju samega sebe. Osredotočamo se na poudarjanje odnosov ter doseganje rezultatov. Ta pristop nam omogoča, da si organiziramo življenje po svojih najboljših sposobnostih, skladno s svojimi vrednotami, kar je zelo pomembno, ker na ta način lahko uravnotežimo svoje življenje, si tedensko določamo cilje na različnih področjih življenja in smo tako tudi bolj zadovoljni s tem, kako delamo in kako živimo. Naš cilj je torej, da preidemo z upravljanja s časom na upravljanje samega sebe. Za konec pa še en koristen nasvet za načrtovanje našega delovnika in upravljanja s časom. Posebej pozorni moramo biti še na en pomemben vidik. Nikoli, ampak res nikoli ne smemo načrtovati 100% našega delovnika. Delovni načrt lahko zajema kvečjemu 60% časa, ki ga bomo namenili za aktivnosti, ki jih predvidevamo oziroma so načrtovane. 20% časa moramo namreč prihraniti za nepričakovane aktivnosti, ki jih lahko poimenujemo tudi tatovi časa, dodatnih 20% pa še za spontane, družbene aktivnosti in pa za ustvarjalnost.
V posebnem zaviku boste lahko našli 2 vaji, ki sem ju že omenila, kot tudi priporočila za nadaljnje branje. Vsekakor pa si ne pozabite pogledati videa o fokusu, ki ga je za vas pripravil Uroš Ferlin, ustvarjalec delavnice Čas je za hekanje časa. Hvala za pozornost in ne pozabite, čas je življenje, ker je neponovljiv in nenadomestljiv. Zato ga je smiselno porabiti za vredne stvari in ljudi. Se vidimo v naslednjem delu.